veš, jaz zmorel. Zmorel vse najlepče redo. Jaz sem plemeniti strašni pes Bulldog. Hannibal! Joj, meni, da je še stričko popadlo. Komu naj se ga pečem? Če dovolite, gospod Hannibal, bi se drznil porekati v vaši izjavi, da ste Bulldog. Jaz? Sem pes že od rojstva in se na pasje zadeve spoznam. Ha, od rojstva, kot da to kakšna prednost. Jaz sem pes po izobrazbi in študija in umoščene. Ja, izobrazba, to je lepa reč pravi. Kje pa imate potrej rep? Rep. A rep? Morda tukaj nekje. Nekje. Pomakljivo številka ena. Kaj pa gobec? Gobec, pa imam gobec. Temole, vi rečete gobec, poglejte si pravega. Posebej bi vas rad opozoril na zobe, močni, zdravi, pa vi? Jaz imam protezo. Jaz brez gobca in s protezo. Pomanjkljivosti številka 2 in 3. Kaj pa dlaka, kremplji, oster vok? Ni dlake. Kremplje in ostalo. Pomagljivosti številka 4, 5 in 6. Za poštenega psa ste prasneto slovo opremljeni. Vidite čisto navaden človek. Morda sem pravi človek. Seveda si človek, striček, moj ljubi striček. O, Vandič, moj neobranec moj, kaj te je prineslo? No, končno napamec striček. Joj, striče, tako čudne reči se gode v mestu. Semafori tekajo po ulicah in doma je grozno. Telefon bi me skoraj zadavil. Budilka je tresk odfrčala skozi okno in postelja je potovala v Južno Ameriko. Kaj govoriš, Vantičo, kaj govoriš? In mama se je vprla v kopalnico, noče ven in prepela z debilnim glasom bob, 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 bob. To je pa dobro. Koliko vem, nikoli ni imela dobrega posluha. Ampak striček, jaz se ne upam sam domov. A jaz sem pa prazen zrak, kaj? S teboj gre se razume, s teboj grem. Najbolje bo, da